poletni čas je primeren za okraševanje našega doma. In okraševati začnemo naš dom z adventnimi venčki. Zdaj, v začetku decembra smo to že naredili in nastopil je čas, da si prinesemo domov smreko ali jelko ali kakšno drugo rastlino in jo okrasimo. Za okraševanje doma ne potrebujete smrečico, ki jo najdete v gozdu in jo posekate, to je tudi kaznivo dejanje, ali pa kupite posekano drevesčke, ampak si lahko umislite drevo, ki raste v loncu. Takšno, kakršno je na primer tale tukaj smreka, ali tale na tej strani. In takšno drevo vam bo dala vsako leto, ne boste potrebovali kupovati vsako leto novega drevesa, ampak če boste pravilno in lepo za njega skrbeli, boste lahko imeli vsako leto isto drevo. Na moji levi strani imam eno takole smrekso, ki ima zelo kompaktno rast. Počasi raste, gosto krošnjo ima, piramidalna oblika krošnje. Zasede zelo malo prostora, seveda sedika v loncu in vsako leto vam bo zelo malo zrasla, tako da tudi po 10 letih bo še vedno taka enake oblike, lepa krošnja in pa še vedno bo ostala majhna. Na moje desni nimamo smreke, ampak imamo bor. Tale bor ima kroglasto obliko in vedno bo imel kroglasto obliko, ker je takšna sorta. In tudi tako drevo je lahko primerno za krašenje vašega doma za božični čas. Kroglasta oblika bo vedno ostala, tudi leta in leta. Zrasel bo počasi, ne bo zasedel veliko prostora. Še vedno ga lahko okrasite s kakšnimi okraski ali lučkami. Poleg tega, da je kroglaste oblike, si pa lahko umislite tudi bor, ki ima rumene iglice. To ni bolezen ali škodljivec, ampak ta bor je takšna sorta, da ima resnično rumene iglice. In enako kot prejšnji ohranja okroglo obliko. Prej smo govorili o kroglastih krošnjah, borovcih. Zdaj imam pa pred sabo enega iglavca, ki je podoben smreki, ampak ni smreka, to je jelka. In to nenavadna jelka je korejska jelka. Korejske jelke so že tako po naravi mehne rasti in kompaktne krošnje, se pravi ima gosto krošno, iglice pa ne bodejo, tako kot pri smrekah. Tako da zaradi počasne rasti jo imate lahko dolgo časa v lončku, tudi po desetletje in če boste za njo lepo skrbeli, bo še vedno imela lepe iglice, lepo krošno in vam bo krasila dom dolgo časa. Zraven mene je spet neka taka kroglasta struktura krošnje. To je smreka, ampak ne navadna smreka, to je umurika. In za umurika je značilno, da imajo spodno stran iglic, pogledajte, take belkaste proge. In te belkaste proge že same po sebi krasijo tole umuriko. Za to sorto je značilno, da ostane majhna. Ves čas majhna, mogoče v 10 letih bo zrasla v takole bunko, ampak večja ne bo zrasla v višino in v širino. Se pravi, raste počasi in vam v primerni oskrbi lahko drži dolgo časa in dolgo časa krasi v štu. V rokah držim eno zelo majhno, miniaturno sorto rastline. Zraven mene pa je ena ne tako miniaturna sorta rastline. Sta sicer različni vrsti, ampak zelo podobni. Tole, kar imam v rokah, je pacipresa, hamaciparis. In ta sorta raste izredno počasi. Zaradi svoje mehne rasti, počasne rasti, mehne višine in širine, oblika je taka stebrasta, se pravi, rasla bo kot steber, ne potrebuje velikega lončka in zaradi mehnih lončkov je lahko tudi kot okras na kakšni mizi, na okenski polici, za kakšno manjšo sobico ali pa kar v dnevni sobi. Za razliko od prejšnje sadike, ki je bila res taka mehna in za namizo, pa tale ni za namizo, ampak je kar za na tla v dnevno sobo ali kakšno malo večjo sobo. Tole je brin, juniperus, ima tudi tako stebrasto pokončno rast in nima iglice, vidite, to so luske, a ne? So taki listi spremenjene v luske oziroma iglice v luske in tele luske skoraj nič ne bodejo.
rast je pokončna kot en steber in vam ne bo zauzela veliko prostora v vaši sobi ali v vaši hiši. Stojim zraven smreke, ki ima take belkaste iglice. To ni navadna smreka, to je butičasta smreka. Butičasta smreka je dobila ime dobesedno zaradi zelo bodečih iglic. In pa pogledajte, kakšne lepe barve iglic ima, take srebrnkaste iglice. In te srebrnkaste iglice so en tak lep okras lahko v vašem domu. To je posebna sorta bodičaste smreke, zato ima tako lepo barvo. In pa moram poudariti, da ta smreka ni miniaturna, ne zraste tako mehno, kot kar prejšnje, ko smo jih gledali, ampak tam nekje 30 cm na leto v loncu. Ima pa tako gosto, stebrasto, oziroma bolj piramidalno strukturo krošnje in gosto krošno. Stojim zraven smreke umorike, ki ima take belkaste črtice na spodnji strani listov, drugače na zgornji strani je pa taka normalna zelena barva. Ta smreka je že visoka, več kakor 2 metra in je primerna za velike prostore, dnevne sobe, kakšne avle in tako naprej. Tudi njen prirastek ni majhen, je lahko tudi po pol metra v višino in v širino. Njena rast je taka gosta, kompaktna in pa tako trikotno, piramidasto obliko daje v prostor. Vkolikor ste se odločili, da boste kupili sadiko v loncu, je treba vedeti nekaj stvari. Nekateri mislijo, da lahko ne izpulijo, ampak da se lahko izkopljajo sadiko v gozdu in jo posadijo v lonček in da bo isto rasla, ampak temu ni tako. Izkopane sadike iz gozda in posajene v lonec se nikoli ne obnašajo tako, kot sadike vzgojene v drevesnicah, ki vzgajajo smreke in ostale rastline prav z namenom za novoletna drevesa. Za sadiko čez leto poskrbimo, da dobi dovolj hranljivih snovi in da jo dovolj zalivamo tekom leta. In če redno skrbimo za to, potem se izognemo napadu škodljivcev in pa raznim boleznim, ki taka drevesca lahko zelo hitro prizadanejo. Po zimi je treba, če živimo v mrzlih krajih, sadiko zaščititi, se pravi, da lonček obdamo z kakšno juto ali ga damo v zavetrno lego ali pa, da lonček ukopljamo v en kup zemlje in ga potem spomladi spet postavimo na prosto. V zimskem času, če živimo v predelih, kjer je zelo mrzlo, moramo lonček za sadiko zaščititi. To lahko naredimo tako, da lonček postavimo v kakšno zavetrno lego ali pa, da ga prekrijemo z juto in postavimo v zavetrno lego, s kakšnim filcem ga tudi lahko pokrijemo. Če pa nimamo tega, pa imamo dovolj zemlje, jo pa lahko enostavno skopljemo luknjo in zasujemo z zemljino celoten lonček in potem v spomladanskem času izkopljemo in postavimo na prosto. Sadiko, ki jo boste kupili, si morate skrbno izbrati, da je lepega viteza, da je košata, predvsem pa, da je zdrava. To se vidi po iglicah, da ima take zelene barve, da iglice niso blede, rumene in tako naprej. In sadiko boste kupili decembra. Ne prej, ne rabite kupiti sadike oktobra, novembra, ampak kar lepo decembra, pred božičem jo kupite in jo lahko postavite v notranji prostor. V notranjem prostoru naj ne bo več kot 14 dni ali pa 3 tedne, zaradi tega, ker notranji prostori so ponavadi sušni, ni veliko zračne vlage, iglice se lahko počasi posušijo in začnejo odpadati iz drevesca dol. Če so predolgo časa v notranjem prostoru, lahko tudi se pojavi nova rast iz brstov, ki jih imajo že narejene v decembru, lahko poženejo nov šop iglic in začnejo z novo rastjo. In ko jih bomo prestavili ven na nizke temperature, bojo te poganke pomrzne.
ko je novo leto mimo in smo zakorakali v januar, takrat je čas, da poberemo okraske dol z drevesa in ga postavimo ven na prosto. Kakor sem že prej omenil, je fajn, da ga postavimo v zavetrno lego ali da lonček zaščitimo pred zimskim mrazom. Enkrat, ko nastopi spomlad, ga lahko postavimo v polsenčni prostor oziroma v zunani del hiše, ki je pol dneva v soncu, pol dneva v senci. Ne izpostavljamo iglavcev polni osončenosti, zaradi tega, ker je takrat potrebno zalivati, preveč zalivati. Skratka, spomladi nas čaka veliko dela. Zrahljamo zemljo v lončku, pognojimo in zalijamo. Stalno skrbimo za to, da je zemlja namočena, to v spomladanskem času ni problem, zaradi tega, ker je ponavadi dosti padavin, ampak vseeno moramo za to poskrbeti. Ko se bo začela nova rast, moramo spremljati, ali se pojavljajo škodljivci, kakšne bolezni in to pravočasno, s tem pravočasno ukrepati. Ko se pomlad prevesi v poletje, še enkrat pognojimo, se pravi enkrat konec junija ali začetek julija, in pa budno spremljamo, a so nove iglice in pa tudi stare iglice še vedno dovolj zelene, a so že izgubile svoj sijaj, zeleni sijaj. To pomeni, če postajajo rumenkaste barve, da potrebujejo magnezij. In v ta namen zemljo pognojimo z magnezijevim sulfatom ali pa ga raztopimo v vodi in celo drevesce poškropimo z škropilnico z magnezijem sulfatom. Magnezij pripomore, da iglica dobi tako lepo zeleno barvo. Če ugotovimo, da rastlini primanjka tudi drugih elementov, pognimo z gnojilom za iglavce. Skrbno moramo paziti, da res za iglavce, ker edin tako gnojilo ima ta pravo razmerje dušika, fosforja in kalija. Iglavci nimajo radi navadne zemlje, nimajo radi težke ilovnate zemlje, ampak je fajn, da je zemlja prepustna za zrak in za vodo in tudi nižji pH mora imeti. Se pravi, posadimo jo v šoto skupaj z nekaj humusa, da dobimo tako ta pravo zmes. Ampak sadimo ne zdaj junija ali poleti ali spomladi, ampak potem v jesenskem času oziroma presajamo rastlino. V juliju in v avgustu ter v septembru moramo paziti, da se rastlina ne izsuši. Lonček ima omejen prostor in zaradi tega je tudi izhlapevanje iz njega višje, ker tudi sonce se upre v lonček in povzroča še hitrejše izsuševanje zemlje. Iglavci pa ne prenašajo suhe zemljine, še posebej ne smreke, jelke in pa upisani brini. Zaradi tega je treba biti buden, pozoren in zalivati vsak teden ali pa dvakrat na teden obilno z izdatno količino vode. Zalivamo v mesecu juliju, avgustu in začetek septembra, takrat, ko so poletni sušni meseci. Potem konec septembra pa že sonce ni tako močno in tudi znižajo se temperature in če dali večje vlage in to zalivanje počasi prenehamo zalivanje. V koncu novembra ali pa sredini novembra je čas za presajanje rastlin. Rastlino damo ven iz lončka, pogledamo in ima poškodovane korenine. Če so korenine se preveč razrasle, jih postrižemo, da so korenine predolge, preveč razrasle, jih postrižemo z ostrimi škarjami. Ne smemo jih scefrati ali zmečkati, ampak ravno ostro odrežemo. In jih potem posadimo v substrat, kot sem že prej omenil, šoto z nizkim pH-jem in pa dodamo kakšen kompost ali pa organsko zemljo in to skupaj pomešamo. Ne smemo pa dati gnojila za iglavce, zaradi tega, ker gnojimo spomladi in začetek poletja, jeseni pa ne smemo gnojiti. V mrzlih zimskih mesecih, ko je rastlina zunaj, ne smemo pozabiti na zalivanje. Kljub temu, da so zunaj nizke temperature, tudi če je sneg,
moramo rastlino v lončku zaliti, zaradi tega, ker so iglavci občutljivi na zimsko izsuševanje. Iglavci, vedno zeleni iglavci, imajo liste, ki ob sončnem vremenu vedno transpirirajo, se pravi, iz njih izhlapeva voda. In če je zemlja zmrznjena ali pa če je zemlja presušena, korenine ne more počrpati vode, iz iglic voda izhlapeva in tako se lahko rastlina posuši. Zaradi tega moramo skrb nameniti tudi zimskemu zalivanju.